Spoštovani udeleženci, spoštovani govorci, lepo pozdravljeni na današnjem virtualnem srečanju s telemedicino naprej. In sicer je današnji seminar sklepni iz serije petih, ki jih pripravljamo skupaj. Helday.si, Zdravniška zbornica Slovenije in Central European Initiative. Počaščeni smo, da danes lahko pozdravimo kot sogovornika Tomaža Gornika iz podjetja Better in Vasjo Repca iz podjetja Src Infonet, ki oba digitalno zdravstvo živita. Z nami bosta delila skupen pogled na razvoj informatike in digitalizacije v slovenskem zdravstvu, ki se ne sme zgoditi brez zdravnikov. V pogovornem delu, ki ga bo vodil Gregor Cuzak, se jima bosta pridružila tudi Heidi Kosednar iz Centra za pomoč uporabnikom rešitev e-zdravja in Igor Zorko, predsednik Digitalne koalicije Slovenije in podpredsednik Gospodarske zbornice Slovenije. Verjamem, da bo pogovorni del danes zelo zanimiv in vas zato že sedaj vabim, da v klepetalnici pustite vaše vprašanja. Mi pa se bomo kot vedno potrudili, da jih tudi čim več vključimo v razpravo. Sedaj pa mi dovolite še, da se kot Helday.si posebej zahvalimo dr. Čebašek Travnik, da nam je kot skupnosti najprej dala priložnost in prisluhnila našim pobudam. Tudi zaradi vas, gospa dr. Čebašek Travnik, smo danes tukaj in vabim vas k pozdravu in uvodnemu nagovoru. Pozdravljeni. Hvala za to lepo predstavitev, kar malo zganjena. Res je, obdobje mojega predsednikovanja zdravniški zbornici se zaključuje in ne morem si misliti lepšega zaključka kot to, da smo uspešno izpeljali tudi to serijo s telemedicino naprej. Ves čas mandata sem se trudila biti sodobna v koraku s časom, tudi glede uporabnosti digitalizacije, tako v delovanju zbornice in seveda še posebej digitalizacija za, kot orodje naših zdravnikov, da bi lahko čim bolje opravljali svoje delo. Zdaj, ta serija petih s telemedicino naprej nam je pokazala še nekaj drugega. Namreč, da se da v enem takem priročnem formatu v 40 minutah rednem ponavljanju doseči veliko število ljudi, ki so pripravljeni prisluhniti, se izobraževati in spoznati ljudi, na katere se lahko obrnejo. In prav vesela sem, da imamo danes tako res močno zasedbo, ki je neka za mene izjemnega pomena in upam, da bom kljub temu, da končujem mandat, lahko še naprej sodelovala z vami. Zdaj vas pa vabim, da prisluhnete tem res zanimivim predavanjem, pa še nekaj moram vedno poudariti. Ko se dogajajo razni projekti na področju digitalizacije, vsem polagam na srce, vključite zdravnike v najbolj zgodnji fazi priprav, takrat, ko šele razmišljate o tem, kaj bi naredili in kako bi naredili. Kajti končni uporabnik, zdravnik v odnosu s pacientom vam bo edino na ta način resnično hvaležen. Hvala. Hvala lepa za te besede, dr. Čebašek Travnik. Gospod Tomaž, gospod Vasja, sedaj pa vaju vabim, da prižgete svoj mikrofon in veselim se že vajnega pogovora o digitalizaciji v zdravstvu in o tem, kaj vse je bilo že narejeno, upeljano in je plod slovenskega znanja. Pa tudi pogleda v prihodnost, v kateri smeri se morajo zgoditi naslednji koraki digitalizacije, da bo delo zdravnikov in obravnava bolnikov učinkovitejša. Prosim. No, lep pozdrav s Tomažem. Sva se dogovorila, da bom nekako jaz začel ta najin del. Ja, če lahko tako začnem. Teh rešitev mislim, da jih imamo res veliko. Morda je ena od osnovnih stvari, katere se moramo zavedati, ta, da so vedno in povsod, pa še najbolj majhne telemedicinske rešitve vpete v nek večji kontekst. Pa ne bo to e-zdravje, CRPP, strežniška oprema, GDPR, kakorkoli, sistem, v katerem so telemedicinske storitve vpete, je vedno, ima zelo velik kontekst. In nekako telemedicinske storitve so predvsem en delček nekih dnevnih procesov, ki mi rečemo digitalna transformacija. Morda se
spomnimo enega primera. Verjetno smo vsi pogledali, kdaj tale zelo uspešen mladinski film Karate Kid, kjer je osnovni junak Daniel barval svojo ograjo in brusil avtomobile in nekak ni razumel, kako nekak te dve aktivnosti pašejo v to, da se bo on branil. Če tako zelo probam plastično povedati, je morda pri telemedicini zelo podobno. Se pravi, ta del je nekak en sestavni del večjega konteksta. In nekak na koncu je v filmu pravi, vse je kung fu, se pravi, vse je lahko digitalna transformacija. Lahko grem direkt na en primer iz prakse. Dobro, če pogledamo, ne vem, vrstomat, verjetno to rešitev vsi poznate, tako ali drugače, smo se morda kdaj srečali in seveda to ni klasična telemedicinska rešitev. Ampak če recimo pogledamo nekoliko širše, da ta stvar predvsem spravi paciente iz čakalnic, da če jo povežemo z naročanjem na proste termine, je dejansko že telemedicinska storitev. Če s tem povežemo tudi pridobitev dokumentacije zdravstvene na varen način na telefone, potem zaključimo krog in dobimo ne samo neko osnovno telemedicinsko storitev, ampak dobimo neko osnovo za analizo, izboljšave, novo rutino, ki mora ratati v celem tem kontekstu. Se pravi, morda eno stvar, kar vedno nekako pregledamo, da tudi najbolj enostavna telemedicinska rešitev ima vedno neke vpetosti v večji ekosistem in jih je treba upoštevati. Zdaj, tukaj po drugi strani bi pa želel poudariti to, da tudi mi ponudniki večkrat naredimo eno napako, kam mislimo, da naše stranke, naši izvajalci, naši profesionalci vedno vidijo celotno sliko. Tukaj bi se mogoče spomnil ene lepe slovenske poezije Apel podobo na ogled postavi, se verjetno vsi poznate. Tam je pač en čevljarček, ki hodi mimo, pa pogleda eno sliko, pa vidi, da čevlji imajo malo teh pač premali jermenov, te jermene nekako pokritizira, se pravi, slikar jih nekako popravi in doseže neko izboljšavo. Ko pa ta isti čevljarček pač pove, da neki drugega ni v redu, se pa tisti, ki skrbi za celotno sliko, malo ujezi. No, kakorkoli, ni ideja, da se mora ujeziti, ampak vsi, ki delamo neke informacijske ali pa telemedicinske rešitve, take čevljarčke, ki nam povejo, kaj delamo narobe, se pravi profesionalce, ki poznajo procese, rabimo. Rabimo ljudi, ki se prvi lotijo digitalizirati nekega procesa, rabimo zdravnike, entuzijaste. Ni nujno, da bomo prvič zadeli, se pravi, z najboljšo rešitev, ampak taki ljudje premikajo meje naprej. Zdaj, morda bi dal sam en primer, ne? Vsi se spomnimo videoposveta. Videoposvet je pač klasična telemedicinska storitev. Na videzno zgleda na ven relativno enostavna, tudi nekaj posebnega ni to. Ampak na vsaki lokaciji je ogromno do nekih težav, od firewallov do podobnih stvari. Verjetno ni smisel, da tega tukaj to naštevamo. Ampak zanimivo, morda kot zanimivost povem, ne kot karkoli druge, da od približno 850 video posvetov, ki je bilo narejenih v tem času, bom rekel s temi podatki, ki jih imamo mi za naše izvajalce, jih je preko 600 naredil en izvajalec, ki ni javni izvajalec. Se pravi, rešitev, ukolikor gre v uporabo, je lahko dobra.
Razlog, zakaj se druge ni, bom rekel, ta rešitev primla več kot toliko, je lahko več. Ampak dejstvo je, da pač vsaka telemedicinska rešitev rabi uvedbo, rabi skrbništvo, rabi nek zagon. In mogoče pogled, da koristi, ki jih prinese, so lahko širše, ne samo direktne tiste, ki jih vidiš v tistem trenutku. Ta del je recimo zelo zanimiv. Men se zdi, no, da smo v Sloveniji mogoče svetovni prvaki v telemedicinskih rešitvah, ki jih imamo v pilotni ali neki produkcijski pilotni izvedbi. Če govorimo o zelo zanimivih telemedicinskih rešitvah, recimo za spremljanje pacijenta na domu. Teh jih imamo resnično veliko. Po lastnih izkušnjah lahko rečem, da smo na Golniku že 15 let od tega imeli zelo zanimivo rešitev za spirometrijo na domu, ki je delala preko teleteksta. Bila je zelo zanimiva, prišli smo do pilota, dobili smo evropski denar in tam se je nekje ustavilo. Trenutno vidim ogromno telemedicinskih storitev za spremljanje bolnika na domu in upam, da bojo prišli v neko večjo produkcijsko fazo. V tem trenutku jih prav dosti takih, da bi bili zelo razširjeni, pač ni. Je pa enormno nekih odličnih rešitev. Zdaj, zakaj? Ne vem. Jaz mislim, da, ne vem, če, da mislim, da moramo, da se moramo ene stvari zelo zavedati. Mi rabimo stroko, tako kot je že rekla gospa Čebaškova, rabimo tiste, ki nam bojo pomagali novosti porivati naprej, mi smo pa tisti dolžni držati okvirje, da je vse skupaj nekako v tem ekosistemu znosno. Zdaj, še ena stvar, kar mogoče velja izpostaviti, je to. Mi v tem procesu digitalne transformacije ne moramo obljubiti, da bo dela manj. Digitalnega dela bo vedno več. Potrebovala se bo nova digitalna znanja, potrebovala se bo nove digitalnih resursov ogromno, ampak naš message mora biti, dajmo, če že moramo šparati kot, ne vem, kot Primorski se je preselil na Gorenjsko, dajmo šparati z informatiko, ne na informatiki. In sigurni benefiti od tega za vse, so lahko neka nova organizacija dela, nova analitika, nove znanja in nove rutine. Jaz mislim, da si lahko pomagamo tako, da je stroka naš nekak kopitar, mi pa smo nekak apel za naprej. Če tle nekak zaključim. Ja, hvala, Vasja. Jaz bi, Gornik Tomaš tukaj, jaz bi v bistvu k temu dodal, da to, kar je že rekel Vasja, da kar nekaj teh rešitev obstaja in v bistvu ločimo te telemedicinske storitve na nekaj različnih skupin. Ena so te, ki omogočajo boljši dostop pacientom, se pravi na nek videoposvet z zdravnikom. Druga so ta, ki omogočajo bolj učinkovito delo samih zdravnikov, sploh tam, kjer recimo nimamo na voljo dovolj strokovnega kadra na vseh lokacijah, kjer je to potrebno, se pravi, gre za recimo v slovenskem primeru Telekap, kjer lahko v bistvu nekoga, ki je na terenu ali pa na eni lokaciji, v bistvu, kje mu lahko pomaga nek strokovnjak iz ene centrale. Recimo, ravno danes zjutraj sem bil na telefonu z eno bolnišnico v Angliji, kjer so v bistvu to uvedli zdaj na intenzivnih oddelkih, tako da v bistvu intenzivne oddelke delno nadzirajo iz centralne točke in s tem zmanjšajo število ljudi, ki so morajo biti prisotni ob posteli zaradi COVID-a seveda. Tako da govorimo o različnih stvareh. Zdaj, če posplošim, če govorimo o telemedicini samo
to, da zamenja v bistvu ta pravi obisk, potem bomo s tem dosegli, ja, neko veliko prednost za paciente, ampak v osnovi ne bomo menjali samega procesa. Omogočilo nam bo to, da bomo recimo geografsko v bistvu lahko ustvarili, oziroma da ne bo pacient več geografsko vezan na svojega zdravnika, ampak bo lahko recimo video posvet naredil z strokovnjakom, kjerkoli ta bo. Ampak to je samo del zgodbe, ne? Zdaj pa vidimo, da se dogaja v bistvu to, da to telemedicino v bistvu nadgradimo. Kako? Z podatki. Se pravi, ne gre samo za posvet, gre za to, da v bistvu se menja narava same obravnave, da zdravnik na eni strani povezave v bistvu ima na voljo en kup podatkov, ki jih mogoče zbira pacient in jih prispeva v digitalni obliki. To pomeni tudi, da je lahko ta obravnava bistveno manj periodična, se pravi, da je lahko sprotna ali pa celo kontinuirana v nekaterih primerih. Seveda pojavlja pa se vprašanje, kako bomo tole obvladovali, ne? Ker ena anekdota, zadnjič je zdravnik rekel, da če bo svojim kolegom povedal, da bodo v bistvu dobivali od vseh pacijentov digitalne podatke iz merilnih naprav, ki jih nosijo, bodo vsi dali odpoved do še isti dan, zato ker je enostavno to nemogoče spremljati. No in koncept, ki se zdaj kaže, je v bistvu zelo podoben recimo kontrolorjem zračnega prometa. Ne? Se pravi, v bistvu gre za to, da bodo pacienti v bistvu svoje podatke prispevali v praktično kontinuirani obliki, ampak da bo vmes neka enota, ki bo v bistvu s pomočjo informatike, jasno tudi umetne inteligence, nekako filtrirala te podatke in ugotavljala, kaj od tistih podatkov je takšnih, da je treba tako odreagirati, kaj so pa podatki, ki v bistvu so normalni oziroma v mejah normale. In se mi zdi dosti zanimiva primerjava, zato ker jasno, po eni strani je pomanjkanje podatkov velik problem, po drugi strani je pa poplava podatkov prav tako problem. In tukaj, če se vrnem na to, kar je govoril Vasja, vedno nas sprašujejo, kako v bistvu zmanjšati količino dela. Jaz pravim, da zmanjšali ga bomo težko, seveda treba je pa stremeti k temu, da je to delo tisto, ki dodaja vrednost. Se pravi, da zdravniki, oziroma jaz bi bil previden tukaj, ne bi govoril samo o zdravnikih, ampak vsi zdravstveni delavci, da jim damo rešitve, ki bodo v bistvu njim omogočile, da delajo tisto, kjer res lahko dodajo vrednost, ne pa več vnašali podatke, ki jih mogoče sistem že ima ali pa jih lahko na kak način pridobi. Zdaj, eno od izhodišč je bilo tudi, da primerjamo stanje pri nas in v tujini. Zdaj, seveda, je zelo bistveno, katero tujino gledamo. Recimo, če se primerjamo s Skandinavijo, potem verjetno lahko opazimo, da so tam šli precej naprej. Recimo ena od stvari, ki je mene presenetila ob izbruhu COVID-a spomladi, so Finci recimo že imeli pripravljen akcijski načrt za vsakega posameznega starejšega prebivalca Helsinkov, tako iz stališča zdravstva, kot iz stališča sociale. In jaz sem prav videl ta sistem in se mi je zdel res izredno proaktivno do prehranjevanja, do jasno vse ustrezne pomoči, vse je bilo splanirano naprej za vsakega posameznika. To mislim, da je vsem jasno, da mi tukaj še nismo, ampak če se pa primerjamo z državami, kot so Nemčija ali pa Anglija, pa vidimo, da posamezne stvari, ki jih imamo mi narejene, so povsem na isti ravni. Verjetno v celoti, seveda pa tega ne izvajamo, ampak lahko povem, da tudi v tujini je situacija zelo podobna. Kar je pa nesporno, je pa to, da je ta preskok, ki smo ga dosegli v zadnjem letu, v bistvu nekak dinamika tega je takšna, kot bi jo drugače dosegli v mogoče 5 do 7 letih, kar se tiče uporabe sodobnih orodij in seveda tudi telemedicine. Zaključil bi pa sam mogoče še s tem,
da se moramo zavedati, da digitalizacija, kamor spada tudi telemedicina, seveda ima več faz. In prva faza je v bistvu na nek način enostavno digitalizirati same podatke, se pravi uvesti sisteme, ki bodo na nek način odpravili papir. In tukaj je večina razvitih držav prišla do dosti visoke stopnje digitalizacije. Naslednji korak je v bistvu te podatke potem povezati v neko celoto na nivoju države, mesta ali pa regije recimo. Zdaj, tukaj so razlike že precej večje in tukaj lahko rečem, da Slovenija te osnovne podatke, tudi po zaslugi tega, da je naš sistem relativno homogen in seveda relativno majhen, zbira dosti kvalitetno. Tretja faza je potem v bistvu, da te podatke analiziramo, da začnemo ugotavljati rizik za določeno bolezen, predispozicije, vse te stvari. Tukaj se dela to po nekih, bi rekel, manjših enotah, generalno seveda ne, ampak nismo tukaj nič za večino, v tem primeru recimo evropskih držav, spet z izjemo mogoče Skandinavije. Četrta faza digitalizacije je pa v bistvu, da ta pridobljena znanja iz podatkov vključimo nazaj v zdravstveni proces. Tukaj pa moram reči, da so vsi šele na začetku. Zakaj pa je to zanimivo? Zato, ker ostale branže oziroma panoge, industrijske panoge so to že naredile. Recimo, če samo rečem finančne panoge ali pa celo šport recimo, je tukaj bistveno naprej od zdravstva in to je nekaj, kar nam daje v bistvu misliti, da je tukaj še ogromno priložnosti. Se pravi, digitalizacija, povezava, učenje iz teh podatkov in potem to znanje vgraditi nazaj v sisteme, v sam proces zdravljenja. To so štiri faze in večina oziroma skoraj vse države so tukaj šele na začetku med prvo pa drugo fazo. Hvala obema za vajne misli. Razgovor je bil pravzaprav zelo zanimiv in je tudi našo bodočo debato postavil v nek lep okvir in sicer, da so telemedicinske storitve vedno vpete v nek širši kontekst, ne, in so le majhen delček v mozaiku digitalne transformacije in da bo potreben preskok obdelavi podatkov, s tem pa tudi, ne, na način, kako se bodo podatki upravljali, tudi v skrbništvo in zagon in to so polja za izboljšave v prihodnosti. Sedaj pa besedo z veseljem predajam Gregorju in prosim še ostala dva gosta, Heidi Kosednar in pa Igorja Zorka, da vklopita svoj mikrofon in se nam pridružita. Mojca, najlepša hvala. Mislim, da moj mikrofon zdaj tudi deluje pravilno. Pozdravljeni vsi skupaj. Danes nas je pravzaprav največ v celotni seriji petih spletnih seminarjev, ki jih izvajamo za zdravniško zbornico, kar seveda me kot soorganizatorja izjemno veseli. Zdaj bi pa besedi kar povabil Heidi in sicer z naslednjim uvodom. Heidi, sedel ekipe Nacionalnega inštituta za javno zdravje od čist konkretne enote Center za informatiko v zdravstvu, se pravi si čisto jedro tega, čemur se morda pogovorno reče e-zdravje, sama si pa odgovorna za center za pomoč uporabnikom. Ne? Tisto, kar sem si jaz zapomnil, ko sem te prvič srečal, je, da si pravzaprav tista odgovorna oseba, ki skrbi za cirka 10 000 klicev in mailov Slovencev in Slovenk na telefon 080-2445 oziroma po elektronski pošti, boš ti povedala točno, katero naslov je. In dejansko pri vas morate zagotoviti podporo tudi ljudem, ki ne znajo uporabiti računalnika. Ne bi se zdaj fokusiral samo na te, seveda je treba zagotoviti tako imenovan digital literacy, digital inclusiveness, ne? Če smemo uporabiti tukaj angleške izraze. Ampak kako misliš, bi lahko v prihodnosti zagotovili telemedicinsko oskrbo vsakemu državljanu? Ne zgolj na ravni pilotov, ne zgolj na ravni nekih posameznih izoliranih projektov ali pa pobude, tako kot jo je Vasja prej omenil, ko en sam zdravnik pravzaprav opravi 3/4 vseh klicev na njihovi platformi, ki vemo, da je res velika. Tako da prosim, Heidi, vabim k besedi.
Hvala, Gregor, za besedo. Torej, vprašal si me, kako bi vsem pacijentom zagotovili telemedicinsko obravnavo. Naj nadaljujem to, kar ste začela, Vasja pa Tomaž, da trenutno v Sloveniji so že zelo močne telemedicinske rešitve, ki jih morda ne vidimo na ta način. Tukaj bi predvsem izpostavila nacionalne rešitve e-recept in e-naročanje, ki jih vsi zelo dobro poznamo. In v okviru e-naročanja bi pa še posebej izpostavila e-posvet, ki je res prava telemedicinska rešitev, ki omogoča zdravniku, družinskemu zdravniku oziroma zdravniku na primarni ravni, da se posvetuje z specialistom brez prisotnosti pacienta. Torej, zdravnik lahko specialistu zastavi vprašanje prek rešitve e-posvet, ki je del e-naročanja in dobi tudi nazaj odgovor v zelo kratkem času. E-posvet je na voljo za številna področja vrste zdravstvene dejavnosti. Zdaj ne bom jih tukaj naštevala, jih je kar precej, tako da jaz pozivam vse izvajalce zdravstvene dejavnosti, da izkoristijo to možnost, predvsem zdaj v tem času, ko si želimo, da bi čim manj pacienti prihajali osebno na obravnavo, če ni nujno potrebno, kot da je e-posvet je ena zelo, zelo lepa možnost, da se to izkoristi in je že zdaj dobro integrirana v lokalne sisteme. Dodatno bi tukaj še izpostavila, da je zelo pomembno, da integriramo nacionalne in lokalne informacijske sisteme pri izvajalcih zdravstvene dejavnosti in na ta način dosežemo še boljšo telemedicinsko obravnavo pacientov. V načrtu so še dodatne izboljšave za paciente, dodatne izboljšave za izvajalce zdravstvene dejavnosti. Tako kot si sam povedal, na primer pacienti, ki to želijo, se lahko na zdravstveno obravnavo naročijo prek našega klicnega centra, potrebujejo številko napotnice in številko svoje zdravstvene izkaznice in jih potem svetovalci v našem klicnem centru lahko naročijo na želeno zdravstveno storitev. Vsak mesec, zdaj omenil si številko 10.000, te številke so tudi še višje, malo oscilirajo iz meseca v mesec, tako da menimo, da je to zelo pomembna rešitev za naše paciente in da so na ta način zdravstvene storitve za njih bistveno bolj dostopne. Hajdi, najlepša hvala. Zdaj bi k besedi povabil še Igorja Zorka. Igor, ti si predstavnik gospodarske zbornice, med drugim, več je teh tvojih titul. In v gospodarski zbornici ste zelo aktivni v različnih panogah, ne? Seveda vseh industrijskih panogah, če jih smem tako imenovati, in seveda tudi zdravstvo tretiramo kot eno izmed tudi gospodarskih panog, ampak kaj je po tvojih izkušnjah specifično v zdravstvu, ne? In kaj bi se mogoče moral naučiti glede digitalizacije zdravstva, kar si ti tudi osebno izkusil pri digitalizaciji državne uprave? Ja, lep pozdrav v imenu gospodarske zbornice in pa tudi digitalne koalicije Slovenije. Jaz mislim, da je zelo pomembno, moramo se zavedati, da v času digitalizacije nismo vsak na svojem otoku, kar pomeni, to je bilo že zdaj od mojih predhodnikov rečeno, to se pravi ni dovolj, če je digitaliziran samo pacient, samo zdravnik, samo proizvodnja ali pa samo delavce proizvodnje ali pa samo uporabnik nekega izdelka, ampak počasi rotuje ta digitalizacija neke vrste ekosistem, kjer vsak od nas uporablja neko digitalno storitev ali pa je povezan z nekim digitalnim ekosistemom in zato se moramo zavedati, da se ta tehnologija, ki vdira v ta naš vsak dan, povzroča tudi spremembo določenih navad, določenih procesov, določenih urodij ali pa načina dela. In zato moramo to spremembo teh tehnologij in ta vpliv digitalizacije tudi v zdravstvu, moramo počas začeti spreminjati, razumeti in pa predvsem jo moramo razumeti na način, da je uporabna. To se pravi ne samo zato, da je, ne,
ampak zato, da je uporabna in enako je na vseh področjih, to se pravi v industriji, v storitveni dejavnosti, v posod. Če neke stvari ne čutiš kot svoje, če neke strani ne razumeš, če ni tehnologija dostopna, če ni internet dostopen ali pa te ostale stvari, pravzaprav nimaš nobene koristi. Mi na gospodarski zbornici smo skupaj z Ministrstvom za zdravje, z tudi ostali deležniki, kot z SNIJZ in ostalimi, že pred enim letom kreirali eno skupino za e-zdravje, to se pravi za nadgraditev ali spodbuditev razvoja, digitalizacija, pa ne govorim zdaj samo o telemedicini, ampak na splošno, in ugotovil se je, da imamo par takih negativnih omejitev. Prva, ki je zelo čutno, pa čeprav jo ne priznamo, zmeri je regulativa. Ne? Razni GDPR in podobne stvari so zelo rigidno zapisane v našem regulatornem okviru, kjer Evropa definira veliko bolj luz pa prijazen pravzaprav način. Druga stvar je denar. Ne? Mi dajemo denar za projekt, nekaj naredimo, potem pa pustimo, da tam živi, ni povezan, ni uporabljen, ni kako se temu reče, ni programa, skozi katerega bi to razvijali naprej, agilno in vsak mesec dodali neko dodatno funkcionalnost, ki spoznamo, da jo rabimo, ampak spet čakamo na nov projekt. In to je enako v državni pravi, to je enako v zdravstvu, to je zelo podobno tudi mogoče v firmah, to tudi ni dosti drugač. In to se moramo naučiti, da to ni stvar projektov, ampak je stvar življenja in stalnega vlaganja pravzaprav v ta naš ekosistem znanja in tehnologijo. Potem imamo zaupanje, to zaupanje se gradi z leti in ga lahko podremo zelo hitro, hkrati pa ga je težko zgraditi in pa seveda zaupanje gradimo na znanju, kar pomeni, da znanje je nekaj, kar spet imamo problem. Če ne izobražujemo, če ne usposabljamo, če ne pustimo ljudem, da razmišljajo svojo glavo, temelječ na njihovem znanju, imajo spet težavo. Tako da naš načelno pogled je tak, uporabimo čim več tehnologij, projektov, znanja, različnih delov javne uprave. Zakaj ne bi uporabili nekaj, kar je MJU na redu? Zakaj ne bi uporabili nekaj, kar je NIJZ na redu? Zakaj ne bi nekaj uporabili v unem delu, kjer je na redu minister za zdravstvo, NIJZ ali pa kdo drug, ali pa ZZS recimo, ki je dolgoletni, izkušen razvijalec in implementator tehnologij in digitalizacije. Skupaj stopimo, sestavimo pravzaprav te posamezne deleže od zadju in potem skupaj vidimo, kako se parjamo v sistem, kako so povezani, kako so standardizirani podatki, ki jih lahko uporabimo. To sestavimo v servis, ki mu lahko rečemo telemedicina in povežemo pravzaprav na ta uporabniški del, ki ni nujno, da je v ambulanti, ampak je lahko nekje na domu ali pa kje drugje. Tako da naš pogled je, dajmo uporabiti tehnologijo, povežemo se, napišemo v strategije, ki se zdaj pišejo, strategija digitalne Slovenije, strategija razvoja Slovenije, predsedovanje, RRF projekti in vse te stvari, napišemo to stalno sodelovanje ministrstev, javne uprave, projektov, napišemo programe in pa dajmo dolgoročno zagotoviti primerno financiranje te urejanje digitalnega ekosistema v zdravstvu odzadi. Trenutno, če jaz imam prave podatke, imamo v zdravstvu trikrat manj, v digitalizaciji zdravstva, trikrat manj denarja, pa je pogledamo, koliko je razširen sistem in koliko je uporabnikov, veliko več, koliko je recimo v javni upravi, koliko ima recimo javna uprava na razpolago denarja, pa že tist ni prav pretiran. Če pogledamo eno firmo, je še to poprečno na zaposlenega v takih firmah 10-krat manj, koliko pa ima v gospodarstvo. Tako da tle se moramo zavedati, da rabimo strategijo, rabimo odločitev na nivoju države, da bomo to vlagali in da bomo to povezali, da bomo dali temu podarek, da bomo imeli za to ljudi, da bomo imeli za to denar in potem pravzaprav vprašati tiste, ki so uporabniki, zdravnike, paciente, kaj je tist majhna stvar, ki lahko koristi in to pravzaprav hiter implementirati in na način, da je uporabno. No? Ta uporabnost se mi skozi vleče, to se pravi user-centric je ena od stvari, ki se moramo navaditi, ne pa prilagojeno zakonodaji. To je out. Ne? Okay. Super, super izhodišče. Spomnim me na eno prispodobo, ki sem jo uporabljal zdaj v zadnjem obdobju vezano na to, kakšno je slovensko zdravstvo in kakšna je vloga nas, ki se trudimo za inovacije. Prispodoba je pa en skeč od Monty Pythona. Ne? Gre pa za skeč o nogometu med filozofi Grčije, stare Grčije in filozofi te Nemčije, recimo 19. stoletja. Na igrišče pridejo Aristotel, Sokrat, Platon in ostali kolegi iz Grčije in potem se jim pridružijo na drugi strani Marx, Hegel, Kant in zopet to verišija. Partija se začne in namesto, da bi zaigrali žogo, se bi prebral inovacijsko, si začel podajati to, kaj bi se morali dogajati, se pravi v zdravstvu bi se to morali dogajati. Ne? Se to ne zgodi, vsak zafilozofira na svoj način. Ne? To še ne pomeni, da so oni slabi filozofi, ampak za inovacije se je treba v bistvu zelo povezati. Tako da, Igor, fantastična primerjava, pa še drugo, če si smem sposoditi je tale, ne?
rekel si trikrat ali pa desetkrat manj. Ne? Jaz mislim, da je vsem treba cifra povedati. Ne? Zapravo, Slovenija ima 30 tisoč ljudi zaposlenih v zdravstvu, približno pa manjka 150 informatikov, v državni upravi je pa 15 tisoč zaposlenih ljudi, informatikov je pa 750. Morda sem se zmotil v tej številki, vendar razmere pa niso tako zelo, zelo zgrešena. Igor, sem narobe povedal mogoče. Ne, ne, podatki so pravilni, pa ocena javne uprave je, da je enkrat premalo informatikov še zmeri, kar se s tem, čemer se strinjam, ali pa denarja, da pač od zunaj dobiš te storitve. To je zakaj, pač... zakaj zdravniki pristajamo, mislim zdravnik, pa vendarle tukaj v tej skupini, ne, moram povedati, da nas je preko 150, me zelo veseli to informacija zdaj le iz režije, če smem našega kolega tako imenovati. Zakaj pravzaprav pristajamo na to, oziroma kako sodelovati za to, da bomo pač to situacijo spremenili, kako lahko gledamo na e-zdravje, ne zgolj kot na e-zdravje, ampak kot na, oprostite besedi, enablerja, tisti servis, ki omogoča, da pravzaprav vse storitve tečejo lažje. No, to je neka smer tukaj naprej. Zdaj pa, Tomaž, s čem se lahko Slovenija pohvali v času predsedovanja na področju zdravstva? Namreč predsedovanje, ki nas čaka v drugi polovici leta 2021 in je del tako imenovanega Council Trojčka, ne, se pravi, Trojček je Nemčija, Portugalska, Slovenija, je predvsem priložnost neke vrste na različnih nivojih, tudi na političnem nivoju, da se izpostavimo. Tudi zdravstvo je vedno na tapeti. Nemčija je v času svojega predsedovanja izpostavila Health Digital Spaces, mislim, da je to približen naziv, ki govori o izmenjavi podatkov. Kaj bo Slovenija izpostavila, kaj bo dala v svojo izložbo na področju zdravstva? Ja, hvala za vprašanje, Gregor. Kaj bo izpostavila, ne vem. Jaz lahko govorimo, kaj bi lahko izpostavila, ker nažalost vsi kontakti, ki sem jaz poskušal spostaviti, mi pravijo, da še niso začeli razmišljati o tem, smo pa 6 mesecev pred predsedovanjem. V bistvu situacija je še hujša, Gregor. Ne samo, da je Nemčija spostavila to kot eno izmed področji, to je primarno in najbolj prioritetno področje. In isto je naredila Portugalska, se pravi, mi se bomo težko izognili te temi. Kar je pa treba poudariti, da te države iskoriščajo jasno za promocijo tega, kar so naredile, ampak tudi za nek zagon teh iniciativ interno v državi. Ne? Zato, ker se obvežejo pred mednarodno skupnostjo, kaj bodo naredili. In jaz bi pričakoval, da lahko to predsedovanje tudi v Sloveniji izkoristimo za to. Ne samo to, seveda s tem so povezani tudi sredstva iz Evrope in jaz predvsem tukaj pogrešam v bistvu neko strategijo, ampak sem prav namenoma rekel, da danes ne bomo o tem govoril, zato ker to govorimo že zelo dolgo. Tako da, če se vrnem na osnovno vprašanje, s čim se lahko pohvalimo, jaz mislim, da s tem, kar je narejenega, se lahko pohvalimo. Kar se tehnologiji tiče, kar se tiče rešitev, seveda bi lahko bile bolj prijazne uporabniku, ampak rešitve same niso slabe. Res pa je, da je zelo znana stvar pri uvedbi informacijskih sistemov je, to, oziroma pri uporabi informacijskih sistemov je, da je okrog 50-70% uspeha odvisno od same uvedbe. Se pravi, kako izšolamo uporabnike, kako namestimo sistem, kako ga prilagodimo posameznim delovnim procesom, bolj kot od samega softvera. Ne? In tukaj se mi zdi, da imamo v Sloveniji težave, predvsem zato, ker na ta del ne polagamo prav dost vrednosti in tudi v bistvu nimamo ljudi, ki bi interno v zdravstvenih inštitucijah v bistvu pomagali pri tej uvedbi, kot jo dejansko imajo večina tujih držav, tiste, ki so uspešne. Če naj sam ponazorim, to sem že parkrat povedal, mi, ko prodamo recimo en sistem v Angliji, v bolnišnico, oni približno enak znesek, kot ga namenijo nam, namenijo za interne resurse, da uvedejo takšno rešitev. Zdaj, to se zdi mogoče čudno, ampak če sem prej povedal, da je od tega odvisno več kot pol uspeha same implementacije, potem je popolnoma logično, da je to pravilno. Zdaj, sem mal zašel, se opravičujem, ampak jaz mislim, da še enkrat, mi se lahko pohvalimo z aplikacijami, ki so res zaživele, je recepti, napotnica, bolniški listi, telekap, tega je precej. Jaz tukaj ne vidim problema. Problem bo, kako bomo to predstavili, se pravi, da se na to pripravimo. In pa seveda problem, oziroma neizkoriščena priložnost pa bo, če ne bomo v bistvu to izkoristili, da naredimo naslednji korak in da nam Evropa pri tem pomaga, če ne drugače finančno.
Ti sam veš, da v okviru predsedovanja, sploh v jesenskem času, države vedno organizirajo tudi konferenco e-Health Europe. Prav predsedujoča država bi naj to organizirala. Ne verjamem, da bo Slovenija to naredila. Spet je pa to blazna priložnost, ker privabimo celo Evropo, da pride in nam pove, kaj delajo in kako delajo in se lahko iz tega ogromno naučimo. Tomaš, na tej točki bi rekel hvala, se obrečujem, ja. No, ker ja, pole pravzaprav vključujem. Ena stvar, ki se jo zelo držimo, je urnik. Tako smo se odločili. Ena stvar je tudi ta, da nas čaka ena biotehnološka konferenca ob 4, v kateri bom povabil tudi. Najdete link na healthday.si, direktno na naši spletni strani, začnemo že ob 4, se pravi, kako uporabiti matične celice pri zdravljenju. Bi pa eno zadnje vprašanje postavil, pa na hitr sam, prosil me je Igor še z roko za eno vprašanje, ampak vprašanje bo šlo pa Vasi Repcu. Tako da tist, kar jaz preskakujem v tem trenutku, je samo, ali lahko naredimo bolj uporabniku in zdravniku prijazen sistem v zvezi z UX-om pa dizajnom. In sem hotel to vprašati Heidi in bom jaz si dovolil odgovoriti na mest Heidi. Po mojem, ja, moramo to narediti. Heidi, se strinjaš čist na kratko? Vsekakor, Gregor, zelo na kratko, torej skupaj z uporabniki informacijskih rešitev, z izvajalci zdravstvene dejavnosti, z pacienti, z informatiki, mi konstantno delamo na izboljšanju te uporabniške izkušnje. Tukaj so v igri številne metodologije za certifikacijo in validacijo teh rešitev, ko da se dela, to je zelo dolgotrajen in težek proces, je pa zelo velik poudarek na tem in zelo velik pomen. Ajde, hvala. Se upravičujem. Tukaj bom si dovolil prekint. Hvala. In se tudi upravičujem, res gre tako. Igor, še dva stavka dovolim, potem pa vas in zadnje vprašanje. Jaz bi samo rad pohvalil, da v Sloveniji, jaz nisem iz tega zdravstvenega sistema, ampak izredno pohvala vsem, ki delate v zdravstvu s temi resursi in na način, kot lahko to naredite. In smo izredno produktivni tako na IT-u, kar je večina naših domačih rešitev. In se mi zdi, da če imamo domače znanje, imamo prihodnost tudi na predsedovanju. Ne? Mislim, da se vsi strinjamo s tem. Vasja Rebec. Vasja. Škoti so me 5 let nazaj naučili, da obstaja vizija vsak škot do vsakega zdravnika na škotskem s telemedicino. Je kaj takega potrebno ali mogoče ali smiselno v Sloveniji? To je res zadnje vprašanje, pa za vsa ostala vprašanja pa se upravičujem, ne bo šlo danes. Vasja, pa v bistvu ne vem, no. Kot sem rekel, jaz bi si bolj želel, da je vse, kar delamo, racionalno in upeto v to področje digitalne transformacije. Zdaj, a bo vsak Slovenec telemedicinsko prišel do zdravnika, mogoče se mi zdi sekundarnega pomena. Zelo pomembno se mi pa zdi, da dobi vsak Slovenec tako storitev, kot jo rabi, čim prej in na najbolj prijazen način. Ali je to telemedicinsko ali ne, se mi zdi sekundarnega pomena. Mislim, da se v celoti strinjamo, se pravi, cilj nikakor ni orodje, cilj je pacient, cilj je tudi olajšati delo zdravnika, razbremeniti delo zdravnika, vendar se moramo zavedati, da preden pride razbremenitev, se moramo pa določenih stvari naučiti. Tako kot smo se naučili uporabljati tele naprave, tako kot smo se naučili uporabljati tole, kar imamo zdaj le pred seboj. V tem duhu bi pravzaprav zaključil tole konferenco in s tem tudi celotno serijo 5 webinarjev. In čisto zadnjo besedo pa tako kot vedno dam pa moji kolegici Mojci. Hvala lepa. Gregor, povedal si vse. Verjamem, da se še srečamo na kateri od seminarjev in konferenc o digitalni transformaciji ali pa telemedicini, ki jih bomo organizirali naslednjo leto. Zahvaljujem se vsem današnjim gostom in govorcem in vam vsem želim vse dobro. Nasvidenje. Hvala, nasvidenje.